močnemu, vse stvarstvo priča o tvoji veličini in dobroti. Izročil si ga človeku, da ga uporablja, spopolnjuje in se ti zanj zahvaljuje. Prosimo te, da na priprošnjo svetega moža varuješ čebele pred bolestnimi in nevarnostmi. Nam pa pomagaš, da bomo s čebelami lepo ravnali in zanje skrbeli. Naj se veselimo tega, kar si ustvaril po Kristusu našemu Gospodu. Amen. Vam želim, da bi ob uživanju medu, pa tudi drugih čebeljih pridelkov, se spomnili na današnjega zavetnika svetega Moža in se tudi njemu priporočali, ne samo na današnji god, ampak tudi skozi vse leto. Naj nas tudi spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog,